Pozdravljeni, moje ime je Domen in danes vam bom predstavil temo, ki se nanaša na kibernetsko varnost v dobi velikih jezikovnih modelov LLM ali v angleščini Large Language Models. Kaj sploh so veliki jezikovni modeli? So napredni modeli umetne inteligence za sporazumevanje, mrežno iskanje in kodiranje podatkov. Tukaj sem izpostavil 4 bolj popularne modele umetne inteligence in sicer to so ChatGPT 4.0, ki ima približno 4,7 bilijonov uporabnikov na mesec, DeepSeek z 268 milijoni uporabniki na mesec, Phantom AI z 100 tisoč uporabnikov na mesec in Gemini AI, ki ga je ustvaril Google z 118 milijoni uporabnikov na mesec. Takšne aplikacije se uporabljajo za virtualnega asistenta, za jezikovne prevajalnike, za analiziranje različnih matematičnih, fizičnih in ostalih podatkov, optimizacijo in pisanje kod, grafično preoblikovanje ter za splošno računanje. Tukaj pa še imamo izpostavljene njihove ikone. Od zgoraj čisto levo je Astra AI, nato poleg njega na desni strani je Lumen 5, nato sledi DeepSeek AI, Phantom AI, od spodaj levo Gemini AI in od spodaj desno ChatGPT 4.0. Principi kibernetske varnosti so temeljna načela in prakse, ki zagotavljajo zaščito informacij, sistemov, omrežij in podatkov pred neopooblaščenim dostopom, napadi ali izgubo podatkov. Pod principe kibernetske varnosti pa zajemamo, da zagotavljajo zaupnost, celovitost in razpoložljivost omrežja ter avtentikacijo, sledenje in beleženje vseh podatkov. No, tukaj pa imamo sedaj predstavljeno eno shemo, ki pa nam predstavlja, kaj vse zajema informacijska varnost. Kot smo že prej omenili, informacijska varnost zajema zaupnost, razpoložljivost in celovitost podatkov. Zdaj pa pri vsaki bomo pa še dodali njeno definicijo. Pri zaupnosti je definicija, da zagotavlja, da občutljivi podatki, ki so na voljo na spletu, ima do njih dostop le pooblaščena oseba v organizaciji ali pa v nekem poslovnem prostoru. Celovitost je zagotavljanje, da podatki ostanejo točni, celoviti in nespremenjeni, razen če jih spremeni pooblaščena oseba. Nato pa še razpoložljivost, ki pa je zagotavljanje, da so podatki in sistemi na voljo pooblaščenim uporabnikom vedno, ko jih potrebujemo. Pojav Internet of Things, oziroma v slovenščini internet stvari, je pojem, ki opisuje omrežje medsebojno povezanih naprav, ki zbirajo, prenašajo in izmenjujejo podatke med sabo preko interneta brez neposrednega posredovanja ljudi. To pa so na primer naslednje naprave. So vse pametne naprave, ki jih uporabljamo v nekem okolju, naprave, ki delujejo preko centralnega sistema ali oblačne platforme in naprave, ki delujejo preko neposrednega algoritma v oblaku. No, sedaj pa si bomo še pogledali primere uporabe IoT naprav. Takšne naprave se uporabljajo v pametnih domovih, kot so na primer luči, varnostne kamere, glasovni pripomočki, potem pametne naprave za zdravje. To so različne ure in medicinske naprave, ki se uporabljajo za pregledovanje splošnega človeškega zdravja ali monitoring človeškega zdravja. Bolj pametna mesta, kot so različna pametna razsvetljava, to so luči, ki delujejo na senzor, ali pa pametni koši za smeti, ki se avtomatsko odpirajo. Bolj imamo signalizacijo, monitoring onesnaženega zraka in industrijo, pri kateri se uporabljajo za nadzor proizvodnih linij in spremljanje porabe zalog. Torej, spremljajo količino uporabljenih škatl ali pa določenih palet, ki so zapustili naše skladišče. Pri kmetijstvu pa se uporabljajo za avtomatizirano namakanje in za različna merjenja kakovosti zemlje ali pa vode. No, ker pa so takšne naprave dostikrat nekompleksne, pa se prav tako srečujejo z različnimi varnostnimi izzivi. In sicer ti varnostni izzivi so naslednji. So nezaščiteni in prav tako predstavljajo neko šibko točko, ki jo hekerji dostikrat uporabljajo. In takšne naprave dostikrat sledijo in zbirajo naše podatke, torej kršijo človeško zasebnost. Ranljivost kibernetske varnosti. So šibke točke v sistemu, ki jih lahko napadalci izkoristijo za nepooblaščen dostop, krajo podatkov ali povzročitev škode. Te ranljivosti so naslednje. Ranljivost programske opreme, kar pomeni zastarela programska oprema ali neposodobljena programska oprema, šibka avtentikacija, slabo geslo, ki ne zajema več različnih znakov in številk, nezavarovana komunikacija, nešifriran prenos podatkov od enega uporabnika do drugega, nepravilno sortiranje e-poštnih sporočil, torej so lažna e-poštna sporočila, ki vsebujejo škodljivo vsebino, nepravilna hramba podatkov in ranljivost odprtih omrežnih povezav, to so pa vse javne omrežne povezave, na katere se uporabniki prijavljajo. Zaščita posameznega uporabnika na spletu. No, kako se pa posamezen uporabnik v današnjem času zaščiti? Upoštevati mora naslednje ključne ukrepe.
imeti mora močno geslo in večfaktorsko avtentikacijo, posodobljeno programsko opremo, varno uporabo javnih omrežij, torej omrežja, ki imajo certifikate, prepoznavanje sumljivih e-poštnih datotek, torej lažna e-poštne datoteke, ki vsebujejo škodljive vsebine, varno odstranjevanje in šifriranje podatkov, spremljanje svojih računov, zavedanje o nevarnosti in samoizobraževanje teh nevarnosti. No, kako pa jezikovni modeli uporabljajo naše podatke? Vse informacije o ustvarjenem računu in vse informacije ter prav tako slike, ki jih uporabnik naloži, se avtomatsko shranjujejo. Prav tako se shranjujejo IP lokacije, torej naslovi obiskanega spletnega mesta, in so prav tako avtomatsko posredovani v strežnike. Prav tako se pa shranjujejo morebitne blokirane vsebine ali škodljive vsebine, ki jih uporabnik išče. Za zaključek pa lahko povemo, da veliki jezikovni modeli hkrati predstavljajo veliko prednosti in prav tako slabosti. Kibernetska varnost v današnjem času mora postati ključni del razvoja in uporabe, ter prav tako je pomembno, da se uporabniki samo poučujejo o morebitnih nevarnostih in varni uporabi na spletu. Hvala za posluh. Kibernetska varnost v dobi velikih jezikovnih modelov in umetne inteligence pridobiva na pomenu, zato je potrebno za učinkovito obrambo razvijati sistemsko mišljenje. Napadi danes postajajo vse lažji. Včeraj je bil za napad potreben računalniški strokovnjak z večletnimi izkušnjami, danes raziskovalec na fakulteti, jutri morda že sosedov prvošolec. Saj nam veliki jezikovni modeli brez filtra, brez težav pomagajo pri kibernetskem napadu.